Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Pogovor, v katerega moto je dan s plesom, je odličen dan. Danes bomo za uvod plesali folkloro in kličem en lep plesni živjo. Nini Možgun Miller in Urši Gazdič, pozdravljeni. Pozdravljeni. Prihajata iz folklorne skupine Tine Rožanc, ki letos praznuje 75 let. Nina, je to velika, mala številka za slovenski ples, za slovensko folkloro? No, zagotovo je to kar en velik jubilej, glede na to, da smo druga najstarejša folklorna skupina v Sloveniji, ki še deluje. Najstarejša pa je akademska folklorna skupina France Marold, ki je samo eno leto starejša od nas. Tako da bi rekla, da je kar velika številka. To je kar velika številka. Nina, si del umetniške ekipe, a ne? Tineta Rožanca. Si pa seveda tudi plesavka in tako. Kako oblikujete program pravzaprav skupine? Torej, glede na našo starost, imamo tudi, kar se tiče koreografij, res eno zgodovino, en arhiv, velik, obsežen arhiv koreografij. Vsako leto pa pripravimo tudi nekaj novega. V bistvu se pri tem osredotočamo nekako na samo vsebino letne produkcije, ki jo tisto leto pripravimo in potem na podlagi, se pravi, obstoječih terenskih zapisov o plesu, petju, instrumentalni glasbi in skupaj z našo neko umetniško idejo, ki jih sledimo, potem sestavimo eno plesno koreografijo, ki vključuje vse te elemente. Nina, koliko časa si že članica Rožancov? Od kdaj šteješ? Od kdaj je bil tisti prvi korak, prva audicija? Ja, skupini sem se pridružila leta 2015, tako da zaključujem 9. plesno sezono. Ja. Urša, ti pa si, rekli sva, da se bova tikali, a ne? Nama bo lažje za najnemšo, a ne? Vsekakor, ja. Urša, koliko časa si pa ti članica Rožancov? Ja, jaz sem se priključila Rožancov že leta 1958, kot dijakinja. Potem sem tam, takrat je bil vodja dr. Bruno Ravnikar, pripeljala nas je pravzaprav profesor Čurda iz ekonomske šole, ki je bila z njim povezana. In sem začela že takrat plesati. No, takrat je bilo pretežni program Jugovina, smo mi rekli, plesi naših sosednih bratskih republik, ki so bile včasih. Potem smo pa seveda, ta skupina je delovala nepretrgano. Mi takrat, mi plesavci, smo počas odnehali, seveda pridejo družine, pridejo mehni otroci, službe in tako dalje. Sam potem smo se pa na 45-letnici Tineta Rožanca, to je zdaj 45-letnica, pred 30 leti, nas je dr. Bruno Ravnikar pa gospod Gnidovc, so nas zbrali stare plesavce iz tistega obdobja, da smo postavili na to obletnico eno koreografijo. In potem ste ponovno zaplesali. In to je pred 30 leti in potem smo s tem nadaljevali. In smo ustanovili veteransko sekcijo, s svojim programom, s svojim glasbenim orkestrom, s svojim vodstvom in tako dalje, ki smo seveda sestavni del folklorne sekcije. Urša, kaj pomeni plesati folkloro, recimo, za vas? Za me je bil to pravzaprav velik del življenja. Že pogledam, če sem zdaj le 30 let, ne pretrgoma. Sicer zdaj me je bolezen preprečila, ne morem več plesati. Bila sem do lani predsednica, ampak potem sem tudi to odala, zdaj sem sam še ljubiteljica tega, stalno prisotna, ampak 30 let. Je pa to potekalo res od mladega, takrat sem bila, smo bili tako zagreti. Rakete, a ne? Tako zagreti. In smo taki tudi prišli pred 30 leti, 8 parov nas je začel. To s tako ljubeznijo, da smo se takoj vključili. Nina, kako današnja generacija, današnji čas sprejema folkloro na slovenskem? Ja, veliko se zadnje čase govori o, se pravi, ohranjanju tako naravne kot tudi kulturne dediščine. In zagotovo se folklorna dejavnost umešča nekako
Smo ponosni na to našo dediščino? Zagotovo moramo biti ponosni na to, kako raznoliko je izročilo in kako dobro je v resnici popisano. Se pravi, že v začetku 20. stoletja so začeli nastajati znanstvene raziskave, zapisi o tem, imamo arhiv, konec koncev zelo veliko gradiva objavljenega po posameznih torej regijah, tudi iz različnih časovnih obdobij, nekako če razdelimo ne, tiste plese, ki so se plesali v drugi polovici 19. stoletja, potem tisti prehod, pa potem novi plesi tudi, ki so prihajali potem recimo v 20. letih 20. stoletja, imamo recimo popolnoma drugačno plesno kulturo pri nas. Se še vedno najde kakšen recimo star zapis nekega plesa, ki ga pa še niste odkrili? Ja, najdejo se zapisi. Težave imamo ne, recimo pri zapisih iz 16. 17. stoletja, ker obstaja zapis, ampak zelo težko se ples rekonstruira samo po opisu samega plesa. Da bi potem lahko recimo prišel na oder. Na žalost, ja. Nekatere skupine se sicer tega tudi lotevajo, mi sami se tega vseeno nismo, tudi to pomeni drugačno kostumsko podobo. Seveda, ja. Ampak ja, nam pa da neko istočnico in potem domišljija lahko deluje in se ustvari neka nova koreografija. Urša, pravijo meni, da ste folkloristi veseli ljudje. Je to res? Sigurno. Ja. To je sigurno, sploh Rožanci so zelo družabni. Pri vseh naših obletnicah, ko imamo potem proslavo, se v naši skupini, na naših srečanjih zberejo vse ljubljanske folklorne skupine. Pa naj bojo Cof, naj bojo Emona, naj bojo Marotovci. V Rožancu se vsi srečujejo. In vi ste najbolj glasni, kako? No, izgleda, da smo znani po tem, da imamo prijetne zabave. Pa sem slišala tudi, da se nekako v folklori vedno najde tudi mogoče življenjskega sopotnika. Je temu res tako? Zelo veliko. Ha? Je, ne? Zelo veliko. Mi imamo pri nas v zdajšnji postavi kar nekaj parov, ki so se že v mladosti spoznali, poročili in so še dan skupaj. Nina, to bi bil mogoče nasvet, ne, za mlado generacijo, ki se zdaj dobiva na TikTokih in na družbenih omrežjih, da pridejo v folkloro in najdejo uživo, a ne, svojega partnerja. Tako je, ja. V bistvu res malo gre za to, da smo podobno misleči, da imamo neke skupne hobije, prostočasne aktivnosti, da nam je recimo, so nam pomembne neke skupne stvari. Tako da res se najde veliko parov, konc koncev tudi zelo veliko časa preživimo skupaj. Vsakotedenske vaje, potem druženja, intenzivni vikendi, turneje, razno razni nastopi po Sloveniji. Res je možno, če ne znotraj naše skupine, pa mogoče, ko pridemo v stik s kakšno drugo folklorno skupino. Ja, je veliko teh priložnosti. To bi recimo Slovencem najbrž zdaj v tem času, ko smo vsi malo tako bolj nadol, ne, pa radi jamramo, mogoče bi bilo fajn, ne? Ja, ampak se mi zdi vsak ples da to neko veselje in radost, tako da ni nujno, da bi v folklorno dejavnost, tisto, kar nekomu odgovarja. Urša, kateremu plesu so recimo v vaših časih, ko si ti plesala, najbolj ploskali? Ja, takrat plesala, ja? V mladih letih je bilo vsekakor, so bili to južni plesi. Morda bosanski. Za moške so bili tisti moški kolo, makedonski, ne. Pri ženskah so bile te čočice in take bosanski plesi. Takrat je bilo, tudi je bil pretežno program vse jugoslovanski, bom rekla. Šele, ko smo začeli na novo plesati, se je ta del plesov ukinil. Ampak se je šlo pa zato bolj v raziskavo slovenskih plesov in slovenskih področij. To pa včasih ni bilo toliko. Bili so znani jasno bolj, ki je osnovni gorenski, koroški in tako. Bela krajina je bila vedno popularna, ne.
Nina, še vedno tako, komu najbolj ploskajo, recimo v Cankarjevem domu, kater ples je bil največ, dobil horonski aplavz. To je pa zelo težko določiti. Zato, ker tudi koreografije, ki jih postavljamo, vsebujejo zelo raznolike, tako energijsko kot taktovno, raznolike plese. Nekaj pa je tudi mogoče sama ta nostalgija, ko pride na oder ena koreografija, ki je nastala pred več desetletji, ko so notri v dvorani plesalci, ki so to sami plesali v mladosti, zagotovo tiste koreografije že na začetku požanjajo kar nekaj aplavza, verjetno tudi z tega vidika. Nina, predvidevam, da udejstvovanje pri Tinetu Rožancu ni tvoja služba? Ne, samo to družba. Je vse na prostovoljni bazi. To je vse na prostovoljni bazi, nekako. To pa je manjko, ne, ta nek mogoče profesionalni del, da bi se lahko v miru ukvarjali samo z folkloro. Ja, zagotovo bi bilo zanimivo, pa tudi koristno imeti eno profesionalno folklorno skupino. Zagotovo bi dosegli potem tudi višjo kvaliteto plesa, ker mi smo pa konec konca vseeno amaterski plesavci, plešemo nekaj let, morda nekaj desetletij, ne na tako intenziven način, no, in tudi z drugim namenom, če bi tako rekli. Prosila sem vaju, da prineseta nek predmet. Urša, ti nisi nič prinesla iz polpretekle zgodovine, vsaj kakšne une. Copatke bi nam prinesla ali pa karkoli, ne? Neko, kako se, albo ali kaj podobnega. Maš kaj v kleti, imaš, ne? Nič hudega, jaz zato Nina prinesla. Nina, zakaj si nam tole nekakšno jakno prinesla? Je to kakšen, glede na to, da je v angliščini, verjetno predvidevam, da ste šli na kakšen zelo uspešno turnejo. To je v bistvu naša uradna rožanska vetrovka. Bi lahko rekli, da je to obvezna oprema oziroma skoraj da uniforma, ko kam potujemo kot skupina, tako znotraj Slovenije. Res pa je, da je bilo primarno, je bila oblikovana za turneje v tujini. Zato napis v angliščini. Prinesla sem jo pa zato, ker je to ena spremljevalka na poti folklorne dejavnosti, ko se družimo, srečujemo z drugimi folklorniki. Jo pa nosim tudi tako v zasebnem življenju, ko grem na kakšen sprehod, pohod. In se mi veliko krat zgodi kakšna prijetna situacija, da me kdo govori, da pove, da je sam plesal pri Rožancu, da pozna nekoga, ki je plesal, mogoče, da je bil na našem koncertu, pove kakšen svoj vtis. Tako da me na njo res vežajo eni taki prijetni spomini. Enkrat Rožanec, vedno Rožanec, ali kako zaključimo tale naš pogovor? Zagotovo. Ja, vsi poznamo to in vsi to povsod povemo. Enkrat Rožanc, vedno Rožanc. Hvala, ker ste bili gosti od oddaje Parada plesa. Hvala lepa. Hvala lepa. Tole sta bili članici folklorne skupine Tine Rožanc, Urša in Nina. Zdaj le prifolklorirajo naši oglaševalci. Potem pa vas odpeljem v malo bolj moderne vode. Oglaševalci so odplesali, mi nadaljujemo s plesom, zdaj le pleše trio. Nekakšen poseben, zdaj le vam jih predstavim. Maja Železnikar, Aleks Istenič, Sara Istenič, Živjo. Živjo. Dva priimka, tri osebe, pa vendar ste vsi v sorodu. Dajmo povedati, kakšno sorodstvo, se, da ne bom jaz povedala tega. Aleks, boš ti začel? Lahko. Bom rekel, da je to kar zanimivo sorodstvo. Ja. Namreč, mi dva Sara so brat in sestra, Maja pa je najina teta. Tukaj pa mogoče leta malo spremenijo to situacijo, ker je Maja. Vizualno, ne? Tako, ker je Maja ena leta mlajša od mene, dve leti starejša od Sare. Če mogoče malo poenostavim, najina babi je njena mami in pa najina mami je njena sestra. Zdaj pa vse vemo in lahko končamo intervju. A vseeno, druži vas intenzivno plesno gibanje. Vidva plešeta tudi solo in plešeta duet. Sara, ti pa nekako si bolj pristašica formacije. Formacije pa male skupine. Zakaj pa, Sara? Se bolj počutiš v družbi, kot pa solo na odru? Sem tudi solo in duo plesala, tudi z Majo sva čisto od začetka duo plesale. Pa ne vem, nekak mala skupina sem probala in mi je bilo ful všeč.
Tako da je v skupini se boljše počutim. Aleks, kdo pa je začel plesati? Si bil ti prvi iniciator? Kako je bilo to? Ne, v bistvu pobudnica je bila Maja. In v bistvu njeni prvi plesni koraki so tudi naju popeljali v ta svet, da so tudi mi dva nadaljevala. Maja, zakaj si začela plesati? Zato, ker sem imela ful energije, ful sem bila hiperaktivna in je bila mi tako nekaj moraš delati. In sem pol v šoli začela na ŠPF-ju plesati, torej na šolskem plesnem festivalu. Pol me je pa tudi povabila ta trenerka v Bolero in sem bila tako, pridem, če lahko v sabo vzamem še Aleksa pa Saro. Tako da ja. In smo tako začeli. Nekako ste potem tako en za drugim ta val, ne? Če spregovorimo o plesnem stilu, gre pa nekako za jazz, show, modern, te moderno tekmovanje plese. Zakaj je to? Zakaj vas recimo ni zagrabil hip-hop? Pa jaz mislim, da zato, ker nas je pač mene povabila Živa Laternar in nas je pa v bistvu tudi usmerila v to. Smo tudi vmes razmišljali še kaj o hip-hopu pa o breaku, pač itak, ker si mejhen, bi kar vse probal. Ampak se mi zdi, da smo se pa tudi najbolj najdel v tem, tako v teh stilih, no. Aleks, ja? Podobno razmišljanje? Ja, se strinjam z Majo. Maja, zakaj pravzaprav je pa nastal vajn duet? Zato, ker je treba usvojiti še kakšen naslov svetovnega prvaka, naprimer. Ful specifično. Imela sva trening in sva, sploh ne vem zakaj, ampak skočila en skok skupaj. In Tijan je bil tako, videl morata duo, Tijan Čehič, je bil tako, videl morata iti duo, to je bilo čist enotno, videl morata iti duo. In potem sva bila tako, je neč, pojma pa duo. Koliko časa sta že duetali? Zdaj teče že šesto leto. In od tega sta kolikokrat evropska državna, svetovna prvaka? Svetovna prvaka sva bila zdaj le drugo leto zapored, evropska sva bila tretje leto zapored. Ne, po moji sta drugo. Ne, eno več. To je lepo, ker sami ne vedo. Potem sem jaz upravičena, da tudi jaz ne moram vsega vedeti vaših rezultatov. In kolikokrat sta državna prvaka? Tudi. Petkrat. Edine enkrat nismo vedeli. In tudi, seveda, tudi kot solista, ne? Tudi kot solista. Tudi kot solista. Kaj prinaša ples v vaše življenje, Aleks? V tvoje, konkretno? Ja, življenje s plesom je zelo zanimivo življenje. Seveda, veliko, mislim, poleg veliko teh treningov, neprespanih noči, bolečin, konc koncev se imamo super, plešemo skozi življenje, bom rekel. Uživamo vsak korak. Sara, bi kaj dodala? Ja, definitivno, kaj greš na trening, se sprostiš, veliko imamo prijateljev, tudi tam se družimo in pa priješ domov sproščen, nekaj si tudi naredil zase, fajn se imamo. Maja, ti nekako si že v začetku povedala, zakaj plesati, a ne? Kaj je razlog? Pač, v bistvu meni sam ples toliko veliko sreče prinese, res sem se čist najbolj najdla v tem. In mi tudi res ful pomeni, ker se lahko izražam, ne samo skozi besede, no. Ste člani plesnega kluba Bolero, to si že nekako omenila in nikoli niste menjali plesne šole. Ne. Ni potrebe, vas ne zanima, zakaj bi? Pač ni potrebe, mislim, da smo tudi, res imamo dober tim, res imamo s trenerji dobro, sodelujemo, delamo skupaj, tudi tako prijatelji, mislim, da nam nič ne manjka, no. Je kar super, ja. Kaj je pravzaprav motivacija za ples? So to tekmovanja, so to nove koreografije, je to druženje, prijateljstvo, kaj imajo? Meni je motivacija to, da pač jaz uživam to kot tem, da jaz ne rabim rezultatov, jaz ne rabim ničesar, jaz samo rabim to, da grem na trening, da naredim nekaj zase, da treniram, da pač pokažem oziroma želim nekako narediti neko najboljšo verzijo same sebe. Meni je to motivacija. Aleks? Ja, motivacija mogoče tudi to, da kot je Maja že rekla, da se sprostimo, da se nekako drugače izrazimo. Ampak bom rekel, mogoče, ko se enkrat že nekoliko več let v plesu, tudi pride tista disciplina, ni več toliko same motivacije včasih. Sara, ti funkcioniraš v formaciji, kako? Definitivno me motivira, ker vidim vrhunske plesalce, ker z njimi tudi plešem v formaciji in vidim prvo vrsto, ker so vsi vrhunski in se še bolj potrudaš, da boš tudi ti enkrat v prvi vrsti sam zaplesal. Vseeno, te naslovi svetovnih, evropskih, državnih prvakov malo pobožajo dušo. Pa v bistvu je tako kot neka nagrada, da nekako pokaže, da je to, kar delaš čez celo leto, da ni bilo za nič. Pač, da si res, da si dober delal in da si znal to tudi na odru pokazati.
So kakšne žrtve potrebne za takšen intenzivno ukvarjanje s plesom? Ti kdaj prijatelji, sošolci rečejo, ma daj, Aleks, nehaj, pojdi z nami na žur in rečeš, ne, ne morem, ker imam jutri trening, nastop. Je, veliko tudi takih situacij, ampak če se s tem ukvarjaš veliko bolj profesionalno, torej veš, da je veliko odrekanja, veliko preplesanih ur, tako da je to. Si doživel že tudi kakšen stereotip, glede na to, da si moški, plesalec? Ja. Kakšen nasmeh? Tudi kakšen... to že je bilo mogoče. Ja, kako s tem se ukvarjaš oziroma si se ukvarjal, kdaj te je to prizadelo mogoče? Ne, prizadelo me ni mogoče, tudi sam se takrat nasmejem v situaciji, probam na hec obrniti. Sara, kje vidiš svojo prihodnost? Bo to ples, bo to ustanovitev nove plesne šole, bo postati plesna trenerka ali nekaj čisto drugega? Kaj te še poleg plesa ne zanima? Vem, nisem še tok razmišljala. Če pa ne bom ostala, imam še malo časa. Ja. Če ne bom ostala v plesnih vodah, mi je pa definitivno ples velik dol discipline, pač športnica bom definitivno ostala, tako da mogoče bolj kot hobi, pol ko bom starejša, ampak definitivno bo ostal v mojem življenju. Maja, kam tebe, kaj se boš upisala? V bistvu zdaj pa oziram eno leto, nisem čist prepričana, kam bi šla na faks. Mislim, da imam tudi dosti časa še zdaj, da razmislim. V bistvu pa želim biti trenerka, koreografinja, tako kot je men, na primer Tijan Čehič, Matevž, Živa, tako kot so oni men, bili bi bila jaz tudi pač mlajši generaciji, no, tako nekako predajala svoje plesno znanje. Te družina pri tem podpira, mami? Ja, moja mami je čist za to, ker je rekla, če sem dala že toliko v tvojo plesno kariero, prosim, izkoristi to. Izkoristi to, ja. Ne. Zdaj le si vzela ta sabbatical year, kot ja. Pravimo, ne, in možgani razmišljajo. Ja, razmišljam malo še vse smeri, tako res se bom potrudila pokazati v klubu, da pač si zaslužim delati tukaj. Pa bom pa že videla, kam me bo popeljalo, no. Aleks, kam ne te odpelje ples ali kaj drugega? Si kaj tehnični tip mogoče? Mogoče tudi malo, ampak nekako... Zdaj si gimnazijec, a ne? Ja, mislim, sem v bistvu tudi eno leto že odpauziral. ampak nekako me bolj zanima človeško telo nasploh, tako da mogoče fizioterapija, kineziologija, ki je v tej smeri in mogoče tudi, če ne bo ples, neka stalna služba oziroma delo, mogoče samo kot pomoč plesalcem za rehabilitacijo. Nekaj povezano z človeškim telesom, ja, kot si dejal. Prosila sem vas, da prinesete vsak svoj predmet, pa so se zdaj le znašli tukaj na naši mizi trije predmeti, a ne? In od tega so kaj, tale skupni predvedevam. Kdo je tist lastnik, ki reče, odhod je ob 15. uri na trening. Aleks, to so tvoje ključe. Se vozite vsi skupaj. Na in s treninga. Ja. Tako. Aha, v redu. V bistvu smo veliko časa preživeli v avtu. Ja. Že odkar smo začeli plesati, najprej so bile mamice, ki so nas vozile, vse predebatiramo v avtu, vse si povemo, vsak trening po treningu, pred treningom obdelamo. Tako da v bistvu vse se zgodi v tem avtu, ker se tudi pol urce se peljamo na treninge, tako da in tudi večkrat ustane, na dan. Kar se zgodi v avtu. Kar se zgodi v avtu, ustane v avtu. Okay. Dobro, naslednja je tale kamenček. Tako, to je tvoj. To je tigrovo oko. Tigrovo oko. Ta kristalček, kamenček pa mi je v bistvu podaril Tijan Čehič. Ko sem v bistvu začel pri njemu plesati in trenirati solo, ker sem bil tudi njegov prvi plesalec, oziroma fant, s katerim je on delal in še danes sodelujeva, so malo super. So dobro prijatelja, tudi lahko rečem. Maja, tebi pa ostale tale, kaj je to, zapesnica? Zapesnica iz Kinder Joya. V bistvu Tijan ima neko tako tradicijo, da vsem tekmovalcem, ki gremo pač na mednarodne tekme, nam da enega Kinder Joya, tako za srečo, da dobiš igračko noter, kakorkoli. In to sem jaz dobila na mojem prvem mednarodnem tekmovanju, ko sem šla pač z njegovo koreografijo, 2018 in od takrat dalje imam tole top, to je bilo včasih belo. Vsakeč preden grem na odr, moram dati ljubčka in potem lahko grem plesati. To je tako kot en ritualček, malo vraževernosti, ker sem dala takrat in pa sva bila takrat tudi. Sva zmagala evropski pokal z duotom, pa ti si zmagal s solotom, pa s formacijo. Tako da je bilo kar uspešno. Mate, mogoče za
ko preden greš na oder ali pa po, ko prideš z odra, kakšen pozdrav. Tako. Ja. Ja? Mi dva z Aleksom imava en klasičen iz Spider-Mana sva ga vzela, okay. Ki ga res nadiva vsakič prej greva z duotom, pa tudi zdaj že se solote na odr. To pa je? Ok, no jaz to ne znam ponovim, ne? Ampak se zahvaljujem, ker ste vzeli čas za oddajo Parada plesa. Vse dobro vam želim. Hvala. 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 To je bila Parada plesa, oddaja, katere moto je Dan s plesom je odličen dan. Plešite ponovno z nami čez 14 dni. Lep plesni živjo.